Izbrana najboljša vina z letošnje Vigredi so povezali s hladnimi prigrizki, ki so jih pripravili v črnomaljski restavraciji Štajdohar, iz katere izhaja kraljica metliške črnine Jana Štajdohar, in z njimi pričarali harmonijo med vinom in hrano. To je zelo pomembna vest, kajti vino moramo uživati kot hrano ob hrani. In to, kar smo danes poskusili, je res poroka vina in pa hrane. In na ta način smo spoznali, kako se med seboj dopolnjujeta. Tako kot v partnerskih odnosih morata biti vino in hrana enakovredna. Le takrat je uspeh zagotovljen, pravi Badovinčeva, ki je zbrane vodila skozi pokušino vin, ki so se odlično ujemala z jedmi značilnimi za Belo krajino, vendar pripravljenimi na sodoben način. Seveda, vinske Vigrede in pa nobene belokrajinske prireditve ni oziroma ne sme biti brez pečenke. Znamo, to je odojek, to je jagenček, pečen na žaru. Seveda, zakaj pa ne bi ponudili še kaj drugega? Potrebna je samo domišljija in pa seveda kar nekaj časa. Ne gre samo za pripravo, ampak tudi za dekoracijo. Sedaj in danes damo ljudje velik poudarek na izgled. Belokranjska kulinarika se bo zagotovo prepletala vse tri dni vinske Vigredi z vini, ki so letos odlična, pravijo organizatorji. Ne odlična, ja upam, da so to najboljša vina, sigurno najboljša v Beli krajini, upam se pa tudi trdi, da zelo dobra ali celo najboljša v Sloveniji. Da pa bi doživeli čarobnost vina, si je treba vzeti čas. Kajti, ko ga natočimo v kozarec, potrebuje, da se nažije zraka, da se odpre, da daje vse svoje čare od sebe. Zato si treba vzeti čas za vinsko Vigred. Za vse drugo so poskrbeli organizatorji Vigredi. Tako kot naši vinogradniki ne delajo na količini vina, ampak na kvaliteti vina, tako smo tudi mi zastavili vinsko Vigred. In že sinoči je bilo vse pripravljeno na njen začetek. Poskrbeli so za varne prevoze iz Novega mesta in Črnomlja, za veliko zabave in kulture, pa tudi za streho, če bo ponagajalo vreme.